V majhni vasici Olimje v bližini Term se nahaja domačija Haler, leži v lepem mirnem okolju z urejenim parkirnim prostorom. Poznani so po lastnem domačem pivu, več vrst ga imajo, ki ga postrežejo k domačim slovenskim lokalnim jedem. S svojimi specialitetami razvajajo goste že več kot 25 let. V veliki restauraciji sprejmejo do 150 gostov. Na domačiji Haler lahko tudi prenočite v sobah in apartmajih. Vabljeni tudi vi.